Но аз му снимал даунхил, бе. Се не видим която е. Че не спох да правя коло за това, не? Му видо, взе. Dobrodošli spet u Čorči po Ištali. Dobrodošli u mojemu rodnemu kraju, Kranjska Gora, najlepši kraj kar ih obstaja. Evo, danas vam bomo predstavili downhill. Saj tako so meni rekli, da to zgleda nekje eno gorsko kolesarstvo. Na vaši levi strani si lahko gledate progo, po kateri vozijo s kolesi. Danes sem jaz nekaj od tega tudi naučil. Tako da, pustimo se presenetiti, kar bo, bo. Z mano Grega, učitelj gorskega kolesarstva, downhilla, kako temu rekel zdaj? Gorskega kolesarstva, zdaj bolj splošno, downhill je pač ena disciplina. Aha, disciplina je. A mislim, to se boste pa kaj pri? Ja, to vse tle dol gremo. Res? Skoki, tudi vse. Mislim, ti smo mlad, da greš kaj dol? Ja, ti si tudi mlad, da greš v ring. Ja, možno. Zdaj malo povej, tili kolesje, to so prav posebno dizajnirani za to, ali kva? Ja, to so posebna kolesa za spust, imajo malo več hoda, malo večje vzmetenje vzadje, vzpredaj, malo debelejše gume, širšo volanco. Pa čelado moš imeti po čala. Ja, to pa skor, da. Pa tako pa čelado. Full face, se reče. Zdaj še tle zaščitam. Kaj poškod imaš? Ja. Pa je tak šport, podoben kot ti. To je tudi. A smo ramo že spahnjeno? Ja, še včer. A včer so... Evo, to so borci, če ne v ringu, pa na kolesah. Spahnjeno ramo nam bo zdaj fun pokazal, kako se voz kaj je dol. Pa sem pa še jaz spustil, kaj, vi mislite, da jaz to ne upam, a hva. Ha? Shit. Gremo, ha? Gremo. Gremo. Še za to govor, kar misliš, in delim to, kar hoče, sve v ringu, v muski, mu laj, bo je baj. What I needed. Samo stile jupi, stil skupi. Potiramo si krte, ki so že ne obupi. Ti sam počupi, naj te vidijo in slišijo. Tole tukaj ti igra mačke z mišljo. Da ju predstavo zvišljo. Plisno, me predstavo širšo. Negativo zbrišmo, pišmo realno. Čute mentalno, mi čoči pen čočo. Sensacionalno. What I needed. Stari, svi do mene, ninja, ga te star, za tabo, pred tabo, a? Ja, a greva še s kolesom, eno? Kaj je? Malo sem zmatran zelo že, pa včer od treninga, pa muskel fibr imam pa to, veš. A tako, pa imam bez tole, protini.si, en izotoničen napitek, boš malo za mesto zgodljene soli, boš malo pomogl. Hvala, stari. Respekt. Se vidimo, a ne? Ja. Bom pa jutr, stari, ki bom malo bolj tako, a ne? Pripravljen pa to, pa bom pa šel s kolesom, da vidiš, kaj na kolesu delam, stari, ne sam na nogah. Dobro, pa pa jaz grem, ne, pa se vidimo. Se vidimo, stari, hvala ti, ej. Ajde. Tu je bil Grega, pa tu je bila Čorči pa Štala. Se vidimo v naslednji oddaji.